Lepo zdrav, moje ime je Aleš Lisac. Z bratom sva, mislim, da pred 16-17 leti testirala eno prodajno pismo, prodajala sva radar detektorje takrat in testirala sva varianto A proti varianti B. Pismi sta se razlikovali pa po eni neumnosti. V eno pismo sva v naročilnico narisala škarice, v drugem pismu pa škaric ni bilo. In to sva naredila bolj za hec, ne? Ker sva rekla, dejva pogledati, če dejansko malenkosti lahko odločijo, kakšen bo odziv. Ja, pismo s škaricami, narisanimi škaricami, je imelo boljši odziv. Ne veliko, mogoče tudi statistično ni bila res prava razlika, ampak bila je v korist pisma s škaricami. Torej, malenkosti odločajo. Jaz sem tudi približno 10 leti govoril z direktorjem za Evropo, direktorjem marketinga Reader's Digest. Oni milijonske količine pošiljajo ponudb po pošti, klasični ali elektronski. In rekel jim, da so testirali tudi barvo znamke, ki jo prilepijo na pismo in potem uporabljajo tiste znamke, ki pač bolje delujejo. Torej, malenkosti delujejo, ampak to nas vas ne zavede, ne. Če želite, da je vaša ponudba uspešna, je zelo pomembno, komu jo pošiljate. Pomembno je, da imate dober naslov, dober podnaslov in pomembna je ponudba, torej kaj v resnici ponujete. Potem pa tekst. Tekst mora gladko teči in mora biti takšen, da bralca prepriča, da bere naprej. Malenkosti pa seveda znajo biti pomembne. Včasih je lahko ena črka odločilna iz teorije direktne pošte. Mislim, da je bil stavek put music in your home, to je bilo za tečaje klavirja. In po pomoti so testirali put music in your home, pa put music in your home. In potem so pogledali rezultate in ugotovili, da put, se pravi, če še s, ne, ima veliko boljši odziv, mislim, za 20% kot samo put, ne. In zdaj, kje tukaj razlaga, mogoče put pomeni, da nekaj kar pride v vaš dom glasba, ne. Put pa pomeni, da moraš nekaj narediti, vaditi in seveda ljudje imamo radi hitre rezultate brez dela, radi bi se naučili igrati klavir brez veliko vaje in zato je mogoče ta opcija s sejem delovala boljše. Torej, učite se, predvsem pa testirajte, samo če boste veliko pisali, veliko testirali, boste tudi sami ugotovili, kaj v resnici deluje in kaj ne deluje, pa tudi na malenkosti se splača biti pozoren, ker v bistvu gre za vaš denar, ne. Če pošljete 1000 pisem na pošto ali pa po elektronski pošti in enkrat dobite 15 odgovorov ali pa naročil, drugič pa 20, potem je teh 5 dodatnih naročil vredno dodatnega truda. Se strinjate, mar ne? Prijavite se na serijo mojih webinarjev, med tem so tudi 3 webinari z področja direktnega marketinga, tam vas čaka še veliko trikov, nasvetov in po ogledu in uporabi informacij iz teh webinarjev boste prodali in zaslužili več. Garantirano.